posebnost je humanističnemu pristopu do oblikovanja mesta. To se pravi v odprtih prostorih, ulicah, parkih, ureditvah, ki so namenjeni vsem ljudem, pa seveda v neki Plečnikovi res nadčasovni arhitekturi, ki je ne najdemo nikjer drugje. Plečnik naslovi ta svoj projekt Grad Ljubljanski Slovenska Akropola. To je, kaže pot, se pravi, če je Ljubljanski grad Akropola, kje ne iščemo nekropolo, to so njegove žale. Če iščemo Agoro, bomo to odkrili v Kongresnem trgu. Če iščemo Sto, to je tržnico, jo bomo našli na tržnici, ne, ljubljanskih tržnicah. Plečnik je prišel v Ljubljano z veliko idejo spremeniti Ljubljano v nove Atene. V bistvu Plečnik si je nekako Ljubljano zamislil v različnih oseh, kot neko mrežo prepredenih v bistvu osi in sistemov. Ena osnovna os tudi simbolično vodi iz Plečnikove hiše, to se pravi od juga proti severu in prečka v bistvu Trnovski most, se potem mimo Cojzove v bistvu nadaljuje mimo Križank na Vegovo ob Narodni in univerzitetni knjižnici, pa potem čez Kongresni trg in Park Zvezda. Druga velika poteza pa je ta vodna os, ki nas nekako od špice potem z nabrežjem Ljubljanice ob Trnovskem pristanu, mostovi z Šuštarskim mostom, Tromostovjem, tržnico in do zapornic v bistvu nekako pripelje iz ožjega središča Ljubljane. In na ti dve osnovni osi je potem polagal še različne, bi rekli, pravokotnice. Tega je bil v bistvu nekako na pohodu res modernizem, tudi funkcionalizem. Plečnik pa je to zavračal, ker za njega ni imel ta slog, seveda je zadovoljil te osnovne funkcije, potrebe, ampak ni imel pa neke duhovne komponente, ki jo je Plečnik iskal. Torej, Plečnikova preoblikovana govorica klasičnih izraznih sredstev, stebrov, vencev, lokov in vsega drugega, kar je bilo tako rekoč po modernistični ortodoksiji skoraj da prepovedano uporabljati, Plečnik uporabi za osnovo, za svojo moderno podobo. Plečnik motorni promet tako rekoč izvrže kot centralni problem, ki je zavladal modernizmu, ne, se pravi, da treba arhitekturo graditi okrog prometnic, ne, in gradi osi, ki so predvsem namenjene pešcu. Tako da je mesto res prilagojeno sprehajanju, da imamo čas v bistvu tudi, da se zavedamo nekako okolice, tudi starejše arhitekture, pa ne nazadnje tudi rastlinja, dreves, ki nas obkrožajo. Da ne gre za
seznam arhitektur na seznam na torej kot bi recimo kot so naštete v utemeljitvi recimo za Franka Lloyda Wrighta ali pa recimo Le Corbusier-ja, ki so na različnih krajih in različnih lokacijah, ampak da so to vse stvari, ki so pravzaprav povezane v Plečnikovo Ljubljano. Da niso posamične arhitekture tiste, ki izstopajo, ampak da izstopa povezanost teh arhitektur z življenjem mesta. Tisto, kar v modernizmu vidimo kot raztrganine, jih Plečnik v bistvu poskuša premostiti kot povezane člene. Arhitekturo, prometnice, zelenje, drevorede in tako dalje. Skratka, to je zanj neka arhitekturna oziroma urbanistična celota, ki se mi zdi saj kot koncept, napotek in prav gotovo priporočilo za oblikovanje tudi v današnjem času.